Jaz sem zelo energična danes, jaz sem že danes bila na fitnessu, se mi kaj pozna? Se vam kaj zdi tisti, ki ste bili prejšnji mesec, da me je malo manj? Jebite se. Kak meni? Jaz sem danes na žogi bila. Ona je mene dala na žogo, na pol žogo sicer, ker na celo žogo, bog ne, nisem še pripravljena za to. Jaz sem bila na pol žogi z utežmi v roki. Ko da jaz rabim uteži. Veš, kaj je zajebano, ko si debeli? Ko ti rečejo, da svojo težo moraš delati. Res? Hvala ti za to. Moja teža je ravno problem. In ti je še dalje. Moja trenerka danes tukaj ful je vesela, ko trpim. To desno sedi, ko jebe. Ne, ena čudovita oseba je, ona nikoli ni bolj... Veš, ko nekomu rečeš, ej, ta vaja, ki si mi jo dala včeraj, pa me je tako bila, da hoditi nisem mogla, pa ful dobro. Opiši točno, kak te je bolelo. Sem jeba, da ti se malo rajcaš, stara, to več ni normalno. Ampak ja, jaz rada hodim, sicer zdaj me je prisidila tudi v skupinske vaje. Dajte za aplauz vse ženske, ki hodite na te skupinske neke fite, kurve, ja. Jaz tudi zdaj hodim in priznam, da se ne počutim ravno v svojem elementu. Jaz sem stopila not, vse so perfektno izoblikovane. Ker očitno tja greš not že, ko si ful seksi. In vse so v tih trikojih, cele so oblečene v to in one so ready za telovatbo. Jaz kak sem prišla, no, dove so vse verjetno že bile 45 minut tam, ker so bile lepe, stari, to je popolni make-up na telovatbi. In jaz stopim not in so me vse pogledale, to ta ne bo preživela. Počutila sem se, kot da sem v savani, razumeš, tista najbolj šipka antilopa, razumeš? Debela antilopa, veš, ki jo je pito en lovec, pa jo spustil, pa so bili tam tigri. To ni ti, veš, zabavno, ni, razumeš? Ker ti moraš tam med tih nekih tudi crossfitih več krogov nared, pa si tak drugega ne bo preživela, stara. Stave so na WC-u pobirale, kurve male, razumeš? Jaz pa iz trme, boš ti meni rekla, da ne morem, in nisem mogla, ampak sem bila notne.